Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v predzadnji oddaji pred poletnimi počitnicami v oddaji Aktualno, v kateri analiziramo pomembne mednarodne politične dogodke. Kot obljubljeno prejšnji teden, je tudi današnja oddaja posebna in namenjena eni izmed pomembnih partneric Republike Slovenije. Danes si bomo ogledali oziroma bomo predebatirali britanske parlamentarne volitve, ki so potekale prejšnji teden. Danes bo z nami o njih govoril profesor dr. Renej Pikalo, profesor politologije na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani. Preden začnemo z vprašanji, pa kratek prispevek o samih dogodkih prejšnjega tedna. Čeprav je Theresa May pretresla britansko javnost s klicem predčasnih parlamentarnih volitev, je bilo pričakovati dolgočasno kampanjo z že vnaprej določenim rezultatom. V redkem primeru politične karme so volitve 8. maja šokirale čisto vse opazovalce. Ne samo, da niso konzervativci dosegli svojega cilja prepričljive večine, tudi izgubili so svojo absolutno večino, s katero so lahko samostojno oblikovali vlado. Kljub izgubi poslancev so konzervativci dosegli svoj največji politični uspeh od obdobja Margaret Thatcher z 42% vseh glasov. Sledili pa so jim laboristi, ki so pod vodstvom bolj levičarskega Jeremyja Corbyna dosegli najboljši rezultat, odkar jih je vodil Blair, s pridobljenimi 40% vseh oddanih glasov. Laboristom je tudi uspelo izboljšati svoj položaj v Westminsteru z 30 poslanci več kot v prejšnjem sklicu. Največjo izgubo v številu poslancev je doživela Škotska nacionalna stranka, ki je na domačem terenu izgubila kar 21 poslancev, večino kar svojim konzervativnim tekmecem, kljub temu pa škotski nacionalisti ostajajo največja stranka na severu otočja. Največjo izgubo v številu oddanih glasov pa je doživel UKIP, evroskeptična stranka za samostojno Združenega kraljestva, ki je leta delala na tem, da zagotovi izstop Združenega kraljestva iz Evropske unije. Sedaj, ko je bil njihov cilj dosežen in so konzervativci prevzeli njihova glavna politična stališča, so slednji prevzeli tudi velik delež njihovih volivcev. Verjetni edini zmagovalec volitev je DUP, severnoirska konzervativna stranka, ki bo manjšinsko vlado konzervativcev podprla v primeru pomembnih odločitev, kot so zaupnica in proračun, v zameno za podporo in boljše razumevanje severnoirske problematike med pogajanji o Brexitu. Posledično so volitve, ki so obetale dokončno zmagoslavje konzervativcev po odločitvi britanskih volivcev za izstop iz Evropske unije, v očeh vsakdanje politične stranke njim prinesle neko obliko zmagoslavja, vendar v resnici pirovo zmago za vse. Profesor Pikalo, predne začneva s predstavitvijo oziroma z analizo rezultata angleških volitev, bi lahko prosim našim gledalcem predstavili angleški parlamentarni sistem, kako deluje njihova zakonodajna telesa, malce strukturo, ki je drugačna, kot jo poznamo tukaj v Sloveniji. Da, najprej dober večer in seveda hvala lepa za vabilo. Britanski politični sistem je za razliko od drugih kontinentalnih političnih sistemov, mi temu rečemo sui generis, politični sistem, zato ker je seveda nastajal skozi dolga stoletja. Je nekoliko drugačen kot kontinentalni politični sistemi, pa vendarle, kot temu včasih rečemo, je westminsterski politični sistem tudi vzor marsikateremu, če ne kar mnogim političnim sistemom po celem svetu, ne samo v Evropi. Vsekakor je vzor ameriškemu in seveda marsikateremu drugemu. Zdaj, aspektov seveda tule je veliko, ampak osnovna struktura gre tako, da je seveda na vrhu tega sistema kralj oziroma kraljica, ki pa seveda v današnjem času nima realne politične moči. Kraljica je bolj, kot bi človek rekel, bolj simbolni igralec na političnem parketu. In pravzaprav, če pogledate piramido političnega sistema, lahko vidite, da je pravzaprav premo sorazmerna oziroma narobe obratno sorazmerna z močjo. Torej, kraljica, ki je na vrhu, ima dejansko najmanj politične moči. Potem ji sledi v tem klasičnem sistemu lordska zbornica, ki je seveda zgornji dom britanskega parlamenta. Torej, britanski parlament je sestavljen iz zgornjega in spodnjega doma. V zgornjem domu je lordska zbornica.
Tam imate sicer od reforme pred malo več kot desetletjem, nimate več tako imenovanih dednih lordov, imate pa, torej to so tisti, ki bi podedovali ta status, imate pa seveda ostale lorde, imate sodne lorde, imate potem, kajti lordska zbornica, en del lordske zbornice deluje seveda tudi kot, recimo, kot naše ustavno sodišče, čeprav to ni čisto prava, primerjava, skratka najvišje sodišče v državi. Potem imate nekaj duhovščine iz anglikanske cerkve in to je bolj ali manj zgornji dom britanskega parlamenta. Zdaj, tam, kjer je pa največ politične moči, je pa seveda spodnji dom britanskega parlamenta, tako imenovani House of Commons, ki je pa seveda sedaj sestavljen iz končnega števila, čeprav to število seveda varijira. Ne? Število varijira zaradi tega, zato ker se meje volilnih okrajev spreminjajo. Pri njih je, za razliko od našega volilnega sistema, kjer imamo 11 volilnih enot in 88 potem volilnih okrajev, ne, je pri njih zadeva narejena nekoliko drugače, kajti v vsakem okraju, torej tisto, kar se v angleščini imenuje constituency, je izvoljen samo en kandidat. Ta kandidat je izvoljen z tako imenovanim enostavnim, enokrožnim večinskim volilnim sistemom, v angleščini se temu reče first past the post, kar seveda pomeni, eden z tisti, ki dobi en glas več kot katerikoli, za njim je zmagovalec. Torej, tu ni proporcionalnosti, tu se sedeži v parlamentu ne razdeljujejo, tako kot je bilo prej omenjeno, ne, 42 proti 40 odstotkov, to je samo neka mera za primerjavo, ampak se sedeži porazdeljujejo preprosto tako, da v vsaki volilni enoti imate pač 5 kandidatov in preprosto tisti kandidat, ki prejme največ glasov, je zmagovalec. Prednost tega političnega sistema je seveda v tem, da imate relativno hitro znane volilne rezultate in seveda lahko tudi relativno hitro oblikujete vlado. Slabost pa je, tako kot zdaj v tem primeru, a ne, ko pa imamo, oni temu rečejo, tako imenovani obvisel parlament, ko ni jasne večine, ko je treba sklepati koalicije. Namreč, tak volilni sistem, kot ga imajo, temelji pač na tem, da se bolj ali manj v večini primerov oblikuje neka večina, ne? Neka stranka, ena stranka dobi večino. Ampak v zadnjih 10 letih smo že dvakrat videli, prvič, ko je David Cameron moral sestaviti vlado skupaj z liberalnimi demokrati, in sedaj drugič, ko bo manjšinska vlada s podporo alstrskih unionistov, da pač je ta tako imenovan obvisel parlament, da je neka neravno srečna rešitev pravzaprav večinskega volilnega sistema. Zdaj, seveda, House of Commons, torej spodnji dom britanskega parlamenta, to je tam, kjer je realna politična moč. Iz tega spodnega doma britanskega parlamenta se seveda tudi, če smem uporabiti to besedo, pa ni prava beseda, rekrutirajo člani vlade. Namreč pri njih je za razliko od nas ena posebnost in to je, da ne morete biti član vlade, če seveda niste prej član parlamenta. Torej, morate v vsakem primeru biti član parlamenta in tudi, ko postanete član vlade, ste še vedno član parlamenta. In vsak, vključno z ministerskim predsednikom, ima še naprej svoj volilni okraj in seveda v tem volilnem okraju tudi opravlja vse tiste dolžnosti, ki nekemu poslancu nekega volilnega okraja grejo. Ne. Razlika med njihovim in našim dojemanjem volilnih okrajev je v tem, da njihov volilni okraj je pravzaprav predstavlja neko zaokroženo celoto, kjer je jasno, da tisti, ki je poslanec, je pravzaprav poslanec tega volilnega okraja. Medtem ko je pri nas neka druga ideja, in sicer pri nas so pač vsi poslanci predstavniki celotnega ljudstva, v Združenem kraljestvu pa ni tako, kajti poslanec vedno predstavlja zgolj tisti svoj okraj. In seveda temu primerno potem poslanci
delujejo v parlamentu. Kot rečeno, iz ljudi v parlamentu se v tem trenutku še vedno na nek način generira vlada. Vlada lahko ima različno število članov, pri tem bi pa opozoril na eno pomembno razliko, ki je za našo vlado. Namreč pri nas tisto, kar imenujemo vlada, je pravzaprav ministerski zbor. Pri njih je pa tudi seveda to ministerski zbor, ampak tisto, kar je ministerski zbor, pri njih se pravzaprav imenuje kabinet. Vlada je širši pojem in seveda ta vlada vključuje, ne, pojem vlada vključuje tudi ministre, ki niso deli kabineta, vključuje državne sekretarje, ki niso del kabineta in tako naprej. Ne. Pri nas pač temu rečemo, ali pa redko uporabljamo besedo ministerski zbor, pri njih je analog tega ministerskega zbora, kot rečeno, kabinet, ampak niso vsi ministri, tudi člani kabineta. Zdaj, od tam, smem tukaj, ja. Iste, verjetno je to tudi razlog, zakaj Britanci pogosto mislijo, da je Evropska komisija neizvoljeno telo. Pač velikrat, kako slišimo kritiko, ko Britanci gledajo na Evropo, kam jih bodo pa te neizvoljeni birokrati govorili. Verjetno pri nas ta odnos normalno pričakujemo, ja pa saj so izvoljeni strani parlamenta, ne? Ja. Potem, ko pri njih pa so ministri in pač širši tale krog vlade, so pa poslanci sami indirektno odgovorni tudi volivcem na tleh. Da, točno tako in tako tudi ostanejo. Ne. Lahko so, ni nujno, da so samo poslanci spodnega doma, nekaj je lahko tudi lordov, tako da je še posebej nekatere funkcije v vladi so namenjene članom lordske zbornice. Ampak v vsakem primeru morate biti poslanec, torej ali spodnega ali zgornega doma britanskega parlamenta. Mogoče še ena kurioziteta, ki pa ni kurioziteta, če človek ve, kako je pravzaprav zadeva nastala. Namreč Britanija nima pisane ustave. In zato, ker nima pisane ustave, vse temelji na tako imenovanem common law, ne, torej na običajnem pravu. In zaradi tega, ki seveda izhaja iz ustaljenih norm, običajev in tako naprej, in zaradi tega take situacije, kot je sedanja, ne, pač generirajo marsikaterega od vprašanja. Ne. V kontinentalni Evropi, kjer so te zadeve rešene z ustavo, ali pa sej v načelu rešene z ustavo, je mogoče v tem smislu nekoliko lažje. Medtem ko je v Združenem kraljestvu to vendarle nekoliko drugače. Do zadnje reforme, ki pa je pravzaprav reforma Nika Clegga in pa takratne koalicijske vlade, liberalnih demokratov in pa konzervativcem pod vodstvom Davida Camerona, tudi parlament ni imel fiksne dobe trajanja. Pri nas je kristalno jasno, da je parlament traja 4 leta, da je nek sklic parlamenta 4 leta in tudi vsa volilna pravila in vse ostalo teče v skladu s temurnikom. Pri njih temu ni bilo tako, je pa seveda bil spet običaj, a ne, da se je sklicalo volitve kadarkoli nekje med 3. in 5. letom. Tako da nihče zares, razen v nekih zelo izrednih razmerah, ni imel poguma, da bi prekoračil ta rok. Ne. Kajti ne smemo pozabiti, ne, tisto, kar smo rekli na začetku, to je vendarle vlada njenega visočanstva, ne, tehnično gledano in seveda njeno visočanstvo lahko, če bi želelo, ampak seveda tega ne naredi, ne, zahteva tudi razpustitev ali karkoli od tega. Ne. Ker poslanci morajo priseči zavezeno s kraljici, kar ravno počne, kar so počeli v sredo popoldan. Omenili ste, da so volitve v zadnjih 10 letih povzročile tako imenovane viseče parlamente, hung parliaments, oziroma v prejšnjih volitvah 2015 tudi šibko večino, ko so imeli konzervativci okoli 5 poslancev, bi rekli, da se njihov first past the post sistem, oziroma tale enostavna večina v enem krogu, se ta sistem krha. So določeni manjšinski interesi, ki jih ta sistem ne predstavlja in jih lahko predstavlja, oziroma
jih predstavlja v parlamentu, proporcionalni sistem kot v Sloveniji, so določene sile, smernice znotraj Združenega kraljestva, zaradi katerih ta sistem pač ne deluje več, kot je bilo zgodovinsko nastavljeno? Zdaj, volilni sistem, ne, je vedno odraz nekih odnosov v družbi. Mi lahko seveda umetno uvedemo nek sistem, pa ne bo deloval. Del tiste reforme, ki se je šel Nik Klek kot prvi namestnik, podpredsednik vlade, tako rekoč, je bil seveda tudi poskus uvedbe proporcionalnega volilnega sistema. Vse je razmišljalo se je o tem, ampak seveda se ni išlo. Ne. Ampak so pa imeli referendum 2011 o uvedbi tako imenovanega podobnega sistema, kot je na Irskem, kjer pa še vedno ostanejo tele constituencies oziroma okrožja, vendar potem lahko volilec izbere sam, kdo je njegov prvi kandidat, kdo je njegov tretji kandidat, kar meni omogoča vsaj na nek način tudi predstavljanje glasov, ki bi bili drugače izgubljeni. Gre za to, da se uvedejo tako imenovani preferenčnost glasu, ampak že ta predlog, v čemer je tekel referendum, bil pravzaprav kompromis, ker prva ideja liberalnih demokratov in Klega je dejansko šla v večji smeri te proporcionalnosti. In potem, ko so bili pa skupaj v vladi, so prišli do tega kompromisa, ampak ta referendum, kot rečeno, kot ste sami rekli, se seveda ni šel. Narobe bi bilo misliti, to je mogoče še ena od miskoncepcij, ki se pogosto zgodi v britanskem parlamentu, da sta v britanskem parlamentu samo dve ali tri stranke. V britanskem parlamentu je več strank in povsod, kjer vi lahko dosežete, kjer vi v nekem volilnem okrožju, kjer lahko dosežete večino, ste seveda lahko poslanec. Oni ne poznajo, tako kot pri nas, tako imenovanega volilnega praga. Pri nas je volilni prag 4-odstoten in če neka stranka na nacionalni ravni ne doseže 4% vseh glasov, potem ne glede na to, če ste bili v nekem okrožju tudi dobili zelo, zelo veliko glasov, ne morete vstopiti v parlament. Pri njih lahko. In zaradi tega sicer zdaj nisem čisto prepričan, ampak ponavadi je tam nekje med 5 in 6 strank v parlamentu, torej poleg laboristov, konzervativcev, liberalnih demokratov, vse še škotski nacionalisti, alstarski unionisti, Sinn Féin, zeleni, Valižani imajo ponavadi enega ali dva. Tako, Valižani imajo enega in dva, včasih sedaj ne več, so tudi socialni demokrati, ki so se tam v 80-ih odcepli od laboristov, imeli enega ali dva, tako da ta sestava parlamenta je pravzaprav veliko bolj pisana, ne, kot marsikdaj mislimo. Je pa res, da je z vidika politične moči ta pisanost nepomembna, ker pomembni sta dve glavni stranki, zdaj v kakšnih vlogah sta, to je drugo vprašanje, ampak skratka nekdo, ki ima večino, in drugi, ki pač je opozicija. Zdaj, opozicija v Veliki Britaniji se obnaša nekoliko drugače, ne? To je pač klasična opozicija večinskega volilnega sistema. To pomeni, da vi pravzaprav tudi v glavni opozicijski stranki vzpostavite vse funkcije, tako imenovane senčne vlade ali vlade v senci. Torej, za vsako ministersko mesto ali kakorkoli imate vi nekoga v opoziciji, ki zelo natančno ne samo spremlja, ampak seveda tudi daje predloge. Skratka, nekdo, ki je seveda potem, če se zgodijo še ene volitve, potencialni minister druge, tokrat pa obrnjene vlade. Ne? Tako da te zadeve so relativno jasne. Jaz ne vem, če bi Britanci bili navdušeni, ne? Vse na referendumu 2011 so pokazali, da niso ravno 100% navdušeni. Ne? Nad to zadevo. Imate pa prav, ko omenjate predstavljanje manjšinskih interesov, kajti tam, kjer te manjšine v nekem okrožju ni zadosti, da bi lahko predstavljala, ne, oziroma da bi lahko izvolila nekega poslanca, tam seveda ni. In oni tudi nimajo, tako kot mi, ko imamo za etnične manjšine, ne, torej za mađarsko in za italijansko etnično manjšino, ko seveda imamo posebna določila in seveda tudi dva poslanska sedeža vedno zagotovljena v slovenskem parlamentu, tega pri njih ni.
ker ti zadeva temelji pač na večinskem, večinskem principu in tisti, ki pač dobije en glas več kot nekdo drug v volilnem okrožju, zmaga. Ja. Če greva sedaj na same volitve, bi rekli, da so vas kot opazovalca britanske politike, da vas je presenetila odločitev Therese May, da skliče predčasne volitve, bi je bilo možno razbrati rezultat, takšen, kakršen je bil, je bilo presenečenje? Ne vem, če bi rekel, da me je presenetilo. Namreč, Britanija je pred eno veliko preizkušnjo, ki se je reče seveda izstop Združenega kraljestva iz, iz Evropske unije. In tisto, kar je na nek način Theresa May želela, je želela jasen mandat. Ne. Nažalost se ji ta zgodba ni išla. Tudi nisem presenečen zaradi tega, zato ker, če pogledate analize ali pa analize javnega mnenja ali pa javnomnenjske poizvedbe pred, pred začetkom volilne kampanje, boste videli, da so seveda konzervativci vodili tam 20 plus odstotkov. Ne. 20 plus odstotkov in seveda konsolidacija te moči z volitvami, če bi seveda se to realiziralo, teh 20 plus odstotkov, bi bila primerna tudi konsolidaciji potem moči Therese May in seveda tudi neko sporočilo za pogajanja, za pogajanja o Brexitu. Ne. Nažalost se je šlo vse prej kot tako, ne, skratka, izgubili so jasen mandat, sedaj je jasno, pogajanje se lahko začnejo pravzaprav kadarkoli, ne, naj bi se začela v manj kot, mislim, da v enem tednu ali pa kaj takega. Ampak britanska vlada nima jasnega mandata, vsekakor nima jasnega mandata volivcev, kaj naj, kaj naj stori. Kajti, če so volivci na referendumu glasovali za Brexit, za neko sicer slim majority, kot oni temu rečejo. Ste 2%. Da, ampak vseeno, ne, zdaj z tovrstnim sporočilom, kot so ga pa tokrat dali na volitvah, ne, pa ni več tako jasno, kaj si pravzaprav elektorat, elektorat želi. Tako da trenutno nimajo jasnega, nimajo jasnega mandata in to bo seveda oteževalo. Zdaj problem, teh pogajanj je v tem, da potem, ko enkrat sprožite postopek, potem se ta postopek, tako kot je opisan v Lizbonski pogodbi, mora tudi končati v določenem časovnem roku. Ne. In to bo zelo težko. Manj je mandat jasen, manj je vladi v Britaniji jasno, kaj si pravzaprav ljudje želijo. Manj je možnosti, da bi te pogajanja, da bi ta pogajanja zares bila končana v roku. Zdaj, evropski partnerji pa seveda ne bodo v nedogled se pogajali, ker po mojem zato tudi ni potrebe. Ne? Mislim, logika je tule britanska logika, oziroma logika z britanske strani je pač ta. Ne? Vi ste želeli izstop, izglasovali ste izstop, dajmo se dogovoriti, kako boste izstopili in, in to je to. Ne. Če, če gledate izjave predsednika komisije Junckerja, ne, in, in ostalih, mislim, da govorijo dosti, dosti v to smer. Ne. Če ste se odločili za odstop, oziroma za izstop, pač izstopite. Ne. Sej, ampak to je tudi malo pogajalske taktike, kajti manj kot je jasno na britanski strani, bolj bo seveda Evropa lahko pritisnila na to pritiskala. Ja. Ampak kar je bilo zanimivo, je, da so komentatorji politični britanski, ki so, pri, ki so morda pričakovali predčasne volitve, so rekli, če jih bo May sprožila, jih bo sprožila pred oddajo pisma za sprožitev 50. člena, ne po njih. Zgodilo se je pa ravno obratno, zato je bilo tudi to veliko presenečenje, da je do volitev sploh prišlo. Ker bo rečeno v redu, zdaj je sprožila postopek, to svojo večino ima, zdaj bo pa s tem nadaljevala. Ja, jaz moram reči, da, da nisem bil preveč presenečen, ko, ko, so sprožili, ko so sprožili ta postopek. Mogoče ena tehnična podrobnost v tej zgodbi od tiste reforme, ne, 2011 oziroma vseh tistih stvari, ki so se zgodile, je tokrat ministrska predsednica rabila podpise. Kar nekaj podpisov članov, članov parlamenta, ker tega sprožiti volitve
ni mogla sama, če je dovolitev, če je dovolitev manj kot, oziroma če je dovolitev več kot, mislim, da kot 2 leti. Tako da, zdaj pomembno pri tej zgodbi, glede Tereze Meje, seveda v tem, da se je zdaj uštela, to je ena interpretacija. Druga interpretacija je, da je preprosto kampanja bila nekoliko slabša, kot bi lahko bila. Ali seveda tretja interpretacija je, da je druga stran in še posebej ta mlad del, da so se ti volivci, ki so zdaj prvič volili, torej tisti stari več kot 18 let, da so se pač mobilizirali in temu primerno oddali svoje glasove. Tako da interpretacije tega, kaj se je zgodilo, je več, ampak v vsakem primeru pa velja, da se niti vladi, niti Terezi Meji ni šlo in njena pozicija, jaz mislim, da je trenutno zelo oslabljena. Se, to je tudi moje naslednje vprašanje. Ja. Ne? Ali lahko Teresa May ostane na položaju? Bratje komentatorje se sprašujejo, who is her jailer? Ne? Kdo je njen ječar trenutno, da ostane na položaju? Ker očitno je, da si konzervativci oziroma torici ne želijo istega kaosa, kot je bil potem, ko je David Cameron podal odstop po izgubljenem referendumu. Ampak trenutno je med konzervativci kaos, kot je Jeremy Corbyn sam povedal. Na drugi strani imamo pa laboriste, kjer je Jeremy Corbyn na nek način ostal od mrtvih, postal Superman. Prvo je bil popularen samo med svojimi člani, množično so mladi prihajali v laboristično stranko. Zdaj pa še poslance pridobil na svojo stran. In se je razmerje moči med obema stranja, kljub temu, da laboristi niso zmagali, se je tudi spremenilo. Ja, Theresa May je, kot bi človek rekel, razume, ali pa je že razumela, ne, sporočilo tudi znotraj konzervativne stranke. Nedeljsko imenovanje, na primer, Michaela Gova, ki je moral iz prejšnje vlade, pravzaprav je bil on in pa George Osborne, finančni minister, in pa on minister za pravosodje, sta bila ta glavni žrtvi. Ne? Na nju je sekira, ko je Theresa May prišla, ne? Ko je David Cameron bil poražen pri Brexitu in je prišla Theresa May, je najprej odrezala Georgea Osborna in Michaela Gova. To, da je v nedeljo Michael Gove ponovno postal član kabineta, in sicer za okolje, ne? Je seveda sporočilo, ki gre preko, ne, preko teh navadnih preigravanj. Ne. Torej, tudi kabinet, ne, ne bo več sestavljen samo iz teh tako imenovanih brexiterjev, ne, torej podpornikov brexita, ampak, ne, ga bodo sestavljali tudi marsikdo iz konzervativne stranke, ki je bil proti izstopu Britanije iz Evropske unije. To je en. Dva ulsterski unionisti so rekli preprosto, da bo podpirali to vlado, pa čeprav bo to manjšinska vlada, zaradi tega, ker želijo seveda urejenost, ker ne želijo kaosa, kot ste vi rekli, ker želijo stabilnost, še posebej v teh časih, in tako naprej. Zdaj, eno je seveda, kot se temu reče, eno so javna sporočila. Ne? Ampak ulsterski unionisti bodo zahtevali tudi kaj v zameno, kaj vsebinskega, kaj substancialnega. Ne? Ena od stvari, ki je čisto personalna, je vprašanje in je vezana na voditeljico, ne? Je vprašanje tako imenovanih pravic LGBT skupnosti. Ne? To je samo ena stvar, ampak večje vprašanje bo status Irske, večje vprašanje bo vprašanje tudi sporazuma na Veliki petek, torej s katerim je prišlo do mira na Severnem Irskem. Vprašanje bo, kako bo z Brexitom rešeno meja na Irskem otoku, torej med Severno Irsko in Republiko Irsko.
In seveda še kar nekaj od teh, od teh zgodb in ulstrski unionisti po mojem tule ne bodo prav preveč odstopali, pač zdaj bomo videli. Za danes je sicer bila napovedana, neka razgrnitev dogovora, ampak zaradi, zaradi tragedije z požarom v tistem bloku blizu Notting Hilla je, je bila tudi odpovedana, tako da danes, danes tega ni bilo, ampak lahko pričakujemo v naslednjih dneh, da bo, da bo to seveda narejeno. In to bo potem tudi že osnova za tisto, kar sledi. Sledi pa, tako kot na začetku vsakega parlamenta, govor kraljice, ki je pravzaprav predstavitev programa vlade. Predstavitev programa vlade na, na zakonodajnem področju, torej v kateri smeri in v kakšni smeri bo, bo vlada delala. In takrat bomo videli, ne, kaj so zdaj te, kaj je pravzaprav konzervativna politika in seveda potem, kaj so, oziroma na katerih točkah in v katerih segmentih bo, bodo ulcerski unionisti podpirali, Theresa May in njeno, in njeno vlado. Je pa tule, se mi zdi, da smo malo, da nismo šla v to smer, ampak vsekakor je pomembno reči. Ne. Škotski nacionalisti, ne, so izgubili veliko. Škotski nacionalisti so pravzaprav izgubili nadpoprečno veliko. Čeprav je seveda tudi res, da so na prejšnjih volitvah dobili nadpoprečno veliko. Tako da zdaj je vprašanje, s čim primerjate. Ne? Ampak v vsakem primeru, ne, tule zdaj obstaja neko strinjanje, da verjetno drugega referenduma, ki ga je pa Nicola Sturgeon napovedovala o neodvisnosti Škotske, še kar nekaj časa, še kar nekaj časa ne bo. Ne? Tako da spomnimo se, leta 97 recimo, ne, je Labour imel en ogromen del Škotske. Ne? Na zadnjih volitvah, ne, pred tem je, ne, je, pa, je pa bilo vse skupaj, kot se temu reče, rumeno. Ne, skoraj, 50 poslancev. Tako. Izmed 60 jih je tako, bilo na voljo. Tako so bili, so bili škotski nacionalisti, sedaj je, je nekoliko nazaj, tako kot je bilo omenjeno v prispevku. Ne, torej škotski konzervativci so pridobili kar nekaj sedežev. Tako da je ta igra je spet nekoliko spremenjena. Pred nadaljujemo z drugim delom oziroma z drugim prispevkom naše oddaje še eno vprašanje. UKIP, ne? Večkrat ste že omenili Brexit in kakšen vpliv oziroma kakšen vpliv imel Brexit na volitve in na stranke, ampak stranka, ki je pa morda resnično izgubila, ne? Ne toliko kot Škoti v smislu poslancev, ampak v smislu javne podpore je UKIP, stranka Nigela Farage, oziroma njen bivši vodja, ki si je vsa ta leta prizadevala za izhod iz EU. Bi rekli, da je to zdaj postala izpeta sila, so njihove ideje prevzeli, večino pač njihove ideje so do določene mere prevzeli konzervativci, ne? Ampak kam se daj naprej, ne? No, najprej je treba vedeti, ne, da, so, da je neodvisna stranka Velike Britanije, UK Independence Party, bila močna predvsem v Evropskem parlamentu. Ne. V nacionalnem parlamentu v Londonu nikoli ni bila, zares močna. Ne. Tako da, mogoče so pri teh zadnjih volitvah dobili nekaj, ampak drugače v osnovi, če pogledate zgodovinsko za 10 let nazaj, seveda UK Independence Party nikoli ni bila, zares kaj posebej močna v nacionalnem parlamentu. Dva sami ste, jaz mislim, da zelo lepo ugotovili, ne, gre za to, da so jim agendo, torej njihova agenda je, je jasna, torej izstop Velike Britanije iz, iz EU, da so jim agendo pravzaprav prevzele bolj te tako imenovane mainstreamovske politične stranke. Treba je tudi vedeti, da brez mainstreamovskih političnih strank ne bi bilo toliko glasov za izstop Velike Britanije iz EU. UKIP sam jih ni sposoben zbrati.
Ampak seveda je šlo za to, da so se pač neke sile v nekem določenem trenutku lahko združili in potem je prišlo združile in lahko je prišlo do tega, do tega referenduma. Tako da, vse, če mene vprašate v nekem malo bolj normalnem času ali pa malo manj razvranem času, ne, UK Independence Party ne bo nikoli pravzaprav zares močna sila v Britaniji. To se zgodi samo takrat, ko imajo ljudje res polno kapo vsega, a ne, in vseh etabliranih in siceršnih strank, vi morate vedeti, da velik del glasov, ne, je seveda tudi protestnih glasov, govorimo o glasovih za, za izstop Britanije iz EU, govorimo o, o ljudeh, ki, ki živijo slabše, kot so, kot so živeli, ampak to seveda ne živijo slabše zaradi migrantov in, in vsega tega, ampak iz nekih povsem drugih razlogov globalnega, globalnega kapitalizma, neenake distribucije, neenake distribucije dobrin in predvsem seveda tega, da pač bogatejši postajajo bogatejši, revni pa, pa bolj manj ostajajo tam, kjer so. Ne? Tako da, tudi vzrok za rast Jeremyja Corbyna, ampak več o tem bo pa v tako, kar je, kar je, kar je tudi na nek način vzrok za, za porast Jeremyja Corbyna, ampak jaz bi rad tule rekel še eno stvar. Ne? Namreč z Brexitom izgleda, da bodo seveda tudi pod narekovaji seveda običajni Britanci ekonomsko, ekonomsko naslabši. Namreč funt, cena funta je padla. Cena funta je padla, stvari, brezposelnost je takšna kot, takšna, kot je, zadeve ravno ne prosperirajo. In seveda to pomeni, da tisti nek standard, na katerega so Britanci že bili navajeni, ne, cene hrane, uvoz hrane in tako naprej, ne, to, se, to se draži. In seveda to tudi vpliva na, na, razmišljanje, na razmišljanje ljudi, kaj ti vidijo, ne, da si pravzaprav lahko za isti denar vedno manj, vedno manj privoščijo in to bo še imelo v bodočnosti posledice, ne, tudi no. politične. Več o tem, spoštovane gledalke in gledalci, pa v drugem prispevku današnje oddaje. Čeprav naj bi bil glavni namen predčasnih volitev pridobitev zadostne večine konzervativcev za stabilen izhod Združenega kraljestva iz Evropske unije, so volitve, kakor tudi lanski referendum, razkrile nove delitve v britanski družbi in političnem sistemu. Za Brexit so glasovali večinoma starejši z nižjo ravnjo izobrazbe in na podeželju živeči Britanci, medtem ko so se za ohranitev članstva odločili mladi, visoko izobraženi in iz metropol izhajajoči posamezniki. Podobna glasovalna struktura se je pokazala tudi na parlamentarnih volitvah, saj so konzervativci dosegli največji uspeh v okrajih, ki so lani glasovali za izhod iz Evropske unije, in obratno v okrajih, kjer so zmagovali laboristi. Posledično so volitve potrdile viden premik v navadah glasovanja različnih družbenih razredov. Če je bil preglavni podpornik desnice srednji razred, so na tokratnih volitvah konzervativci svoj delež glasu najbolj povečali v okrajih z visokim deležem delavcev, ki so mnenja, da jih bo izhod iz Evropske unije zaščitil pred konkurenco iz novih držav članic. Pomemben dosežek na področju politične mobilizacije so dosegli laboristi, predvsem njihov voditelj Jeremy Corbyn, ki mu je uspelo pridobiti mlade volivce in tiste, ki še niso nikoli volili. Svojo kampanjo so dosegli, da so v okrajih, kjer je bila videna največja rast volilne udeležbe, dobili tudi največ novih glasov. Vendar pa je glavne razloge za spremembe v načinu glasovanja iskati v ekonomiji. Gospodarstvo Združenega kraljestva je v prvem tromesečju 2017 zabeležilo najnižjo rast izmed vseh držav članic Evropske unije. Dolgoročno stanje ekonomije pa je še bolj neznano, saj se še ne ve, pod katerimi pogoji bodo Britanci izstopili iz Evropske unije. Eden najbolj ogroženih sektorjev je zdravstvo, ki potrebuje tudi do 40 tisoč dodatnih medicinskih sester. Število novo pripravljenih sester iz Evropske unije pa je padlo za 96% v primerjavi z lanskim letom. Ob tem pa so se zaradi padca vrednosti funta dvignile cene uvoženih izdelkov, ali pa kot v primeru Toblerona za isto ceno dobijo manjši izdelek.
Čeprav so laboristi sprejeli, da bo njihova država izstopila iz Evropske unije, si želijo omejiti negativni vpliv na ekonomijo, kar z oslabljeno premijejko in potrebno podporo irskih konzervativcev počasi sprejemajo tudi konzervativci. Laboristi pri tem obljubljajo ohranitev ali celo dvig določenih socialnih pravic, kakor tudi ukinitev šolnin, kar je bil vsekakor eden od razlogov, da so pridobili tolikšno število glasov mladega volilnega telesa. Lahko bi rekli, da so bile parlamentarne volitve prejšnji teden podaljšek Brexita, oziroma da govorimo o eni širši, daljši, večji spremembi britanske družbe, britanske političnega razmišljanja. Kaj nam Brexit in te volitve povejo o teh delitvah, o britanski družbi, predvsem o razredni delitvi, ki je še toliko bolj prisotna na otočju kot tukaj na kontinentu? Jaz mislim, da se tisti šok, ki je pomenil Brexit, še ni polegel. In zdaj tole imamo pač te tako imenovane popotresne sunke, ki bodo po mojem trajali že nekaj časa. Že to, da skličeš predčasne volitve, je vsekakor eden od popotresnih sunkov. To, da seveda se zdaj v neko drugo smer nagiba tehtnica, še bolj. In jaz mislim, da bo to še trajalo. Je pa treba reči eno, ne? Jaz mislim, da je bilo v prispevku zelo lepo nakazano, ampak če kdaj, potem je tokrat volilna kampanja, tudi volilna kampanja, ki sicer ni najbolj odločilna, ampak glede na to, da je šlo za tako imenovane, kot oni temu rečejo, snap elections, torej za hitre volitve, je bilo presenetljivo, ne, kako je mogoče, da nekdo, ki vodi v javnomnenjskih poizvedbah 20, ali pa več kot 20%, ne, pravzaprav na koncu, če pogledate tisto, kar je bilo rečeno, ne, naredi rezultat, ki je vsega skupaj maksimalno 2-3%, ne, 2-3% večji. Začel si pa pri 20%. Torej, jaz mislim, da je bila kampanja konzervativcev vodena slabo. Vsej v kampanji sta bila vsej dva večja, ta tako imenovana obrata, ne, ki ni bilo jasno. Ogromno glasov znotraj konzervativne stranke pravi danes, pravi, da je bil manifest, torej volilni program napisan izjemno slabo, da ni ustrezal tistemu, kar zares konzervativci mislijo, da ni ustrezal siceršnjim načelom oblikovanja tega manifesta, kajti to je za njih, vendarle v teh strankah, kjer to zelo resno jemljajo, to je nek zelo resen proces. Tokrat ni, tokrat je bil bolj, recimo temu, bolj PR-ovski kot pa političen in seveda to je pomenilo, da je bilo treba sredi kampanje, vsaj na dveh, pa zdaj se ne bom spomnil, katerih dveh temah, da je bilo tako rekoč treba narediti obrat za 180 stopinj, kaj je odpor ljudi. Ja, najbolj vidna je bila tako imenovan ta davek na demenco, ne, da bi starejšim državljanom, ki si ne bi mogli privoščiti samostojnega bivanja, bi jih država pod narekovaj strpala v dom in jim vzeli lastnino, kot so recimo njihove domove. In to je bil velik šok za večino javnosti. Ja, to je eno od teh nemogoče. Ne? To je nekaj, kar v družbi zasebne lastnine, ne? V družbi, ki seveda temelji na svobodi, poskuša uveljavljati ideal pravičnosti in tako naprej, ne? To seveda ne gre. No, še nekaj takih je bilo in ta kampanja pač ni bila vodena dobro. To se reflektira tudi v tem, da sta dva glavna svetovalca od Tereze May, mislim, da že v soboto zjutraj odšla. Ampak zdaj seveda najlažje je krivdo na nek način prevaliti na svetovalce. Oni vendarle ne odločajo na koncu. Oni odloča ministerska predsednica in to je tisto, kar jo pravzaprav dela šibko. Na drugi strani so laboristi zame vsaj presenetljivo, to pa lahko rečem, ker nisem mislil, da so po vseh teh
kako bi rekel, premetavanih, preturbancijah in tako naprej, da so sposobni pravzaprav voditi tako zgledno, organizirano in pa seveda dosledno, ker v kampanji je doslednost en od ključnih zadev, zelo, zelo dosledno kampanjo. Tako kot je bilo omenjeno, osredotočeni so bili na mlajše volivce, torej na tiste, ki so na teh volitvah volili prvič. In to, ta formula se je očitno izšla. Ne? Pri Terezi May je treba še eno stvar poudariti. In sicer ona ni postala ministrska predsednica pred letom in več na volitvah. Ona je postala ministrska predsednica zato, ker je nekdo drug, ki pa je zmagal volitve, moral odstopiti zaradi Brexita. Ne? Pravijo, da je bila koronana, ne? Ja. Coronation prime minister. Tako. In to je seveda razlika. Ne? To je velika razlika in ljudje in v političnem sistemu ta razlika potem tudi ima posledice. Ne? Tako da je povsem nekaj drugega, če ti zmagaš volitve in postaneš ministerski predsednik, ali če postaneš ministerski predsednik zato, ker nekdo drug odstopi. Ne? To so, to je pač razlika in razlika je, je pač sedaj bila vidna. Tako da, kar lahko opazimo, je kot rečeno dve kampanji, za eno, za katero bi pričakovali, da bo organizirana in taka, pa je nažalost bila slabo vodena, in seveda drugo, za katero bi prej pričakovali, da ne bo tako organizirana, dosledna in tako naprej, je bila pa zelo, zelo zgledno vodena. In če so prej poslanci negodovali nad Corbynom, če je imel prej veliko opozicije znotraj lastne stranke, če so tako imenovani bleristi, torej podporniki Blairja, podporniki neke druge laboristične politike zagovarjali nek drug pristop, kot ga ima Jeremy Corbyn, ne, bodo zdaj, moram reči, za kar za nekaj časa zelo, zelo znižali svoje glasove, kajti uspeh na volitvah je viden, uspeh na volitvah je jasen, kar se tiče laboristov in te smeri, ki jo zastopa Jeremy Corbyn, tako da ne vem sicer, kako dolgo bo to držalo, ampak na eni strani, ne, imamo konzervativce, ki bodo v vedno večjih notranjih, zdaj pa notranje govorim problemih, in na drugi strani, ne, nekdo, ki je bil v notranjih problemih, ampak bo sedaj po mojem imel manj notranjih nesoglasij in seveda notranjih problemov. Britanski politični sistem, kot ste sami že omenili na začetku, je drugačen od kontinentalnega, tega, ki ga poznamo pri nas, ne, vendar kljub vsemu odraža nekakšna splošna politična dogajanja. Je ločen, ampak ekonomski, socialni, kulturni vplivi so prisotni pri nas, kakor tudi pri njih. Brexit in tudi zdajšnje volitve so na nek način pokazale ne nujno razkroj političnih strank, ampak odmik med prekrivanjem, recimo temu, kar se je kot tradicionalno predstavljalo kot določeno politično smer in kako volilci realno glasujejo. Ne? Levica, delavci so bili za Labour, so bile za socialno demokracijo, za desnico srednji razred, liberalci, odvisno kako jih pojmujemo, kjer je država, recimo v Veliki Britaniji Lib Dem so bili to seveda izobraženi posamezniki, ki so delali Oxford, Cambridge ali pa londonski City, ne? Ampak to je pa zdaj šlo narazen, ne, ne prekrivajo se več tako kot včasih. Bi rekli, da opažamo neko transformacijo tradicionalnega političnega sistema, da naenkrat levica predstavlja mlade, srednji razred in desnica predstavlja delavce, tiste bolj ogrožene v družbi. Ja, jaz mislim, da imate prav glede te ugotovitve. Jaz tudi mislim, da to ni, mogoče je v Britaniji to novo, ampak tudi drugod po kontinentalni Evropi to že opažamo. Tako da ni to vezano samo na Britanijo.
Zdaj, pri vsakih volitvah in pri vsakih je seveda nekaj drugega, je nekaj, kar je sprožilec, ne? Nekaj, kar ljudi potem razdeli po razno raznih, po razno raznih segmentih. In tokrat je eno teh je seveda vprašanje neke prihodnosti, nekega življenja in pa dejansko to vprašanje izstopa iz EU. Pri naslednjih volitvah je lahko kaj drugega. Ne? Sicer ponavadi se ti konsenzi tu hitro ne spreminjajo, ponavadi vse v britanski politiki je znano, da držijo na 2-3 mandate in se šele potem razkrojijo in potem pravzaprav se sestavijo v neki drugi obliki, v neki drugi obliki na novo, to smo opažili pri Thatcherjevi, to smo opažili pri Blairu in tako naprej. Tako da te tradicionalni vzorci v tej tradicionalni obliki ne držijo več povsem, reciva tako. Ampak kot rečeno, jaz celo mislim, da to ni samo britanska specialnost, da to je tudi sicer del evropske, pa tudi ameriške, recimo, politike. Namreč, tule moramo vedeti, da pa je, to pa je opaziti na obeh straneh političnega spektra, vstopil nek drug element in to je element populizma. Ne? In to na obeh straneh, torej na levem in na desnem, in na desni strani političnega spektra je vstopil nek populizem. In ljudje seveda reagirajo na ta populizem. Pri populizmu je vedno tako, da tisti, ki je na oblasti, je v šibkejšem položaju, zato ker sam ne more biti tako populističen, kot je lahko nekdo, ki naskakuje ta položaj. In to pač tako je in ta populizem ni omejen samo na desnico ali samo levico, ampak ga je kar dost trenutno, če pogledamo, ne, struktura argumentov, kako gredo argumenti in tako naprej, ga je pravzaprav dost na obeh straneh. To lahko vidimo tudi na kontinentu. Tako da da, kar nekaj se spreminja, te tradicionalne zaveze ali te tradicionalne, kako bi rekel, zavezanosti se definitivno spreminjajo. Profesor Pikalo, najlepša hvala za vaše sodelovanje in za vaše odgovore. Najlepša hvala vam, bilo je zelo prijetno. Tudi meni. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala, ker ste bili danes z nami tudi odsoj in upam, da se nam boste pridružili tudi prihodnji teden. Prijetno večer vam želim.